vse se skladi, ki se nam prinaša sekci. Jaz sem se nadela, Lahko začnemo? To bi bilo dobro, da se skrbite, se skrbite pa pa. Ali lahko? Lepo pozdravljeni, še posebej tisti, ki ste se pridružili danes na političnem kongresu. Ste prijavili ste se na okrogo mizo, tekmovali za Cankarjevo priznanje v osnovni in srednji šoli. V zborniku imate objavljene prispevke, zaradi tega jaz moram povedati, da so nam skrajšali čas za tole našo okroglo mizo in da bo po 45 minutah druga tema, slovenska in evropska literarna dediščina, pravljica v slovenskem zborno izobraževalnem sistemu od vrtca do srednje šole. Verjamem, da tudi zanimiva, ampak tukaj smo trenutno predvsem zaradi tekmovanja za Cankarjevo priznanje, v katerega smo vpeti učitelji v osnovnih in srednjih šolah ponovno, v zadnje leta v osnovnih šolah od prvega razreda dalje. Tema je zelo pomembna tudi zaradi razvijanja branja pismenosti, zaradi za katero pa se zdi, da res včasih bijemo boj z mili, pa ni čisto tako, ker vsak, ki ga pridobimo za branje zahtevnejše literature, se misli, da kar šteje. Da ne bomo izgubljali časa, predajam besedo doktorju Igorju Saksidi in izvolite. Ali to vi napravljala? Lepo. Tako je vi? Vse, ne? Lahko. Moje najbolj nastavno, da se postavlja. Dobro, kot rečeno, jaz bom poskušal biti krajši, recimo, da bom poskušal 5 do 10 minut vse stvari, vi me pa kar jožica, če bom presegel kar za všeca. Jaz sem zelo vesel, da se spet pogovarjamo o Cankarjevem tekmovanju in to, kar sem preletel prispevke kolegic, so nekatere ideje prav izvrstne. Zdaj, Cankar bi rekel, ni vsaka vojvodina večna zgaga, kar bi zdaj tudi za učitelje književnosti, kajda? In jaz mislim, da dejansko naše Cankarjevo tekmovanje temelji na vojvodinjah po imenu mentorice, ki dvigujejo branjo pismenost naših najboljših otrok. Jaz ne bom tu delal kakih posebnih paralel, ampak moja teza je med drugim, da se je Slovenija bolje odrezala in to edina med vsemi državami OECD-ja napisi 2015 deloma tudi zaradi Cankarjevega tekmovanja. To nisem jaz imel za sluci, nam pripenam velikih medalj, da ne bo pomote, ampak preprosto, vse raziskave na svetu kažejo, da če vi usmerjate pouk književnosti, tudi ali predvsem usmeri boljših otrok ali nadarjenih otrok, vsi napredujejo. To je preprosto spoznanje, ki ne pa tako, ko mi vrtimo mlinček, naš pedagoški, kaj pa unka ne zna, pa legastemiki, pa se ne ljubi, pa tako naprej. Če ti usmeriš v višjim pričakovanjem, vsi si napredujejo. To kažejo, kot rečeno, podatki iz PISA, tudi spoznanje za cel svet in vsaj dve raziskave tudi na slovenskem, med drugim je nam nastala v drugem triletju na Zavodu za šolstvo, kot je zagovarjalo. Zdaj, ali bo to šlo nekaj bo, po mojem bo. Evo. Tule vidite nekaj podatkov. Včasih na tem ali onem forumu vse v letu slišimo, kako jamranje, kako vsako leto manj otrok se odloža za tekmovanje, ampak številke tega ne potrjujejo. Prvi stebriček Moder je leto 2008-2009, ko smo prvič uvedli drugi razred. Oranžaste stebriček je pa 17-18 in čisto v vseh kategorijah nam popazno rasijo, celo tu vidite, recimo, kaj je meni ta desimatična, to je poklicno izobraževanje, od 62 na 300, se pravi celo natakar in podobno se tega udeležuje. To je seveda sjajno. Zdaj, kaj je poanta Cankarjevega tekmovanja? Bistvena stvar je seveda to, da je to bralno motivacijski projekt za spodbujanje visokih dosežkov bolj zmožnih. Jaz se izogibam besedi nadarjenih, ampak tistih, ki so tako ali drugače bolj
motivirani in tudi zmožni za spoprijem z zahtevnimi branjenimi nalogami. Letos ste imeli grozno zahtevno v 8. in 9. razredu nalogo na državnem tekmovanju. Šlo je za nonsensno pesem oziroma sonet, tu sicer sami oblika ni tako dobro šla, ampak to v bistvu z moderne sodobne nonsensne sonet Milana Dekleve, Milana Kafra, kjer so bila tudi navodila v resnici strašno zahtevna. Jaz bom enkrat naredil poskus, čez kakšno leto, pa bom to dal za razložiti oziroma za uporabiti moj študent, ki me prav zanima, ali bojo zmogle doseči raven kot recimo najboljši tekmovalci v 8. in 9. razredu. Si upam postaviti hipotezo, da bodo imeli nekatere hude težave s tem. Ne samo, da je tekst izrazito izmuzljiv, navodila, ki smo jih dali, so zelo zahtevna, ker gre za obvladovanje ali pa pojasnevanje novega besedila in primerjavo z dvema prebranima knjigama. Metoda je tudi nova, gre za uporabo tako imenovanih ključnih besed v sami bralni nalogi, močno spodbujamo bi kaj takega poskusi tudi kdaj pri pouku. To bo gotovo razvijeno bralno pismenost in možnost pisanja o prebranju nasploh. Plus seveda izrazito vrednotenje, ki je zelo odprto. Zdaj, ali otroci kaj takega zmorejo ali ne, bomo videli še v nadaljevanju. Evo, 4 minute že imam, ampak pred tem je treba pregledati najprej nekaj temeljnih in temeljitih bralnih korakov, sem mu dal to, ne. Seveda, Cankarjevo tekmovanje, upam, da ne poteka tako, kot je potekalo v razredu od mojega sina, ko je bil v 4. razredu, ko mu je mentorica Cankarjevega tekmovanja sprintala moja sina mentorjem, rekla, to se nauči, to preveri, pa boš dobro pisal, ne, to je seveda nesmiselno. Gre za podrobno, lahko bi rekli skupno branje, leposlovnega besedila, zelo svetujem različne metode povzemanja, recimo zapisovanje v dnevnih branja, miselne vzorce. Tu velja pravilo, vsaka metoda je ustrezna, če doseže cilj in vsak si po svoje izdela ta dnevnih branja. To je tudi moja metoda pri delu univerzi. Jaz ne zahtevam enotne oblike, ampak rečem mojim pedagoškim princesam, naredite vsaka za sebe svoj dnevnih branja, ki to delate zase in ne za me. Potem je seveda povezovanje z znanjem iz literarne teorije. Mi se moramo pri razpravi o katerekoli obliki preverjanja bralne zmožnosti, od NPZ-ja do Cankarjevega tekmovanja in na vse zadnje do internega ocenjevanja pri spisih ali razlagalnih spisih, ali kakorkoli izogibati bipolarnim motnjam, znanje ali ustvarjalnost. Ni se treba naučiti, kdaj je rojen, ne vem, trdina, ne, če imamo njega v fokusu. Važno je, da pišejo pravljice ali pa pripovedke po njegovem vzoru. To je neumnost. Znanje je sestavni del kakovostnega odziva, torej znanje in ustvarjalnost. To ne vejo samo najboljši, tega ne vedo samo najboljši učitelji, to vejo tudi, evo, reperje, recimo, sam sem za Strkajem pogovarjal in je rekel v svojem slengu fantom modernim manjka drive, sem rekel, pa je to drive, to da študirajo, kaj smo mi že naredili, pa pol to vadijo, ista stvar. Ti ne moš iz nule izumljati stvari. Kar pomeni nekatera temeljna dejstva, je pač potrebno zna, ker jih uporabiš pri razlagi besedila. Če ne veš, da je Milan Dekleva sodoben avtor, Carol pa avtor, ki je sodobne vzorce uveljavljal že pred stoletjem, recimo, ajde tako rečmo temu ali več, potem pač nimaš kaj biti ustvarjalen. Ampak tega preprosto ne znaš. Vprašanje pa je, koliko tega in kakšno je razmerje med znanjem in drugimi kategorijami. Ampak ali znanje ali ustvarjalnost, to je napačno vprašanje. Ne? Podobno kot zunanje ali notranje motivacija. Ne? Otroci se učijo za ocene in za veselje, ne ali za eno ali za drugo. Tega smisla, jaz smislu svetujem branje zdravilno knjigo 20 temeljnih principov vzgoje, preučenja in poučevanja od vrtca do srednje šole, kjer piše Daily Note for joy and to get a good break. Se pravi, a se učimo za točke NPZ ali za veselje, je neumno vprašanje. Ponovno in podrobno, natančno branje, tu je zlasti bistvena tako imenovana aktualizacija, kaj meni v modernem času pomeni klasična literatura ali izbrana besedila in podobno. Če te temeljne in temeljite korake skupaj z mentorjem mladi bralci prehodijo in so zmožni temeljito presojati in razlagati besedilo, pridemo do odličnih spisov. Jaz vam tudi zdaj ne bom bral teh mojih povzetkov, ima teh objavljenih spisa, dva spisa zmagovanja imate objavljena v zadnji reviji Slovenščina v šoli. Jaz sem samo nekaj elementov
izpostavil, od podrobnosti do tematske analize, do primerjave, do celo branja proti tekstu, vse to najdete v najboljših spisih. In mene taki spisi se zanimajo. Ne spisi, pri katerih se ukvarjamo z vprašanjem, ali je potrebno kakšen podatek zapisati ali ne, ampak spisi, ki vse to sestavijo v neko višjo celoto. Isto stvar dela mednarodna matura, žal pa slovenska matura tega ne počne, ker imamo v bistvu programiranje pouka književno spisu 70 let. Jaz sem se isto učil in na enak način pisal maturo, kot sem učil. In vi povejte, kako bi izgledal pouk računalništva, če bi predavali strok z 80 let. Koliko časa bi nas mladi poslušali. Tako da jaz vas lepo prosim, mentorje, da ustrajate na te poti naprej. To je moderno preverjanje branja zmožnosti. Vam bom dal še en primer iz, upam, da se to kaj vidi, ja se, ja. Tu na levi strani, a je, ja, imate, sem si fotografiral en preizkus, kako se branje naloge, ki ste jo prej videli, loti učenec oziroma učenka, ne vemo, kaj je. Vidite, podčrta ključne besede, naredi asociacije, povzame na koncu celo temo. Ta stvar je v resnici popolnoma identična, kot se loti od tega mednarodne maturante. Tu imate pa print prve strani iz eseja mednarodne mature. Vprašanje na mednarodni maturi ni, seveda, kaj je Jožica naredila, ko je Miha mislil, da je to ne rekel in podobno, kot mi to poneumljamo naše dijake, ampak recimo vprašanje na mednarodni maturi je, vsaka drama mora izražati politična, filozofska ali moralna stališča. Utemeljite, ali se ta trditev navezuje na vsaj dve deli, ki ste jih prebrali, in presodite, kako prepričljivo so tovrstna stališča prikazana. To seveda pomeni, da mora prijak dojeti, da rečemo lepo zmešni point branje naloge, potem se loti reševanja na podlagi ključnih besed, ne. Prečrto je pa zato, ker se tega ne sme šteti. On mora prečrtati vse tisto, kar ni eseja, da se to mu ne šteje v število besed in potem pač na podlagi tega izvede branje naloge. Evo in še zadnji diapozitiv. Kaj zdaj lahko za sklep povemo? Dejstvo je, da CT razvija najvišje branje stopnje, tudi četrto in peto, razlagalno zelo literarno branje, v katerem v teh stopnjah piše Boža Krakar Vogel v slovenščini v šoli. Z tega ne bi mogli trditi za maturo. Recimo, očitno jih zanimajo pripovedne tehnike, če pišejo na nonsensu, očitno jih zanima kompleksno vrednotenje, če primerjajo sporočilnost in sodoben svet. They provide prispevajo in oblikujejo tudi različne alternativne možnosti razumevanja istega, kar je najvišja branja zmožnost. Ne, ena resnica mora, da je zmožen otrok videti v nekem besedilu celo več možnih razlag. To so, ne pa ene resnice, ne, tako me je učila moja profesor, sem zdaj tudi jaz vedel, da Ana Karenina je pa žrtev nekih socialnih razmer in tako naprej. Okay. Torej, kaj od tega ponuja splošna matura, je bolj manj splošno ali retorično vprašanje. Žal se še vedno na tem področju nič ne upamo, da se gledamo. No. In to je za konec. Hvala, ki ste ga poslušali pozorno. Upam, da ni bilo prenaporno, niti pozorno, da ne bom upadil sporno, ko sem tekmujte z mojim imenom odgovorno. Hvala. Hvala. Da ti je to skozi. Verjetno bomo slišali od profesorja Sekside še kakšne misli v nadaljevanju, v diskusiji, da bi pa prišli kar na referenti iz prakse. Kolegica Tina Gavšik prihaja v osnovne šole Grm iz Novega Lista. Ja, lepo, mislim, da bo kar vrlo, da se sliši. Lepo pozdravljeni. Torej, jaz bom predstavila, kako poteka Cankarjevo tekmovanje v osnovni šoli v praksi. In sicer, nakratko, bom povedala nekaj o samem poteku tekmovanja. Predstavila bom nekatere izzive, s katerimi se soočamo mentori, predvsem o tekmovanjih v skupinah od 6. do 9. razreda. In pa upozorila bom na nekatera dejstva, ki so se v zadnjih letih izkazala kot nekakšne anomalije oziroma pomanjkljivosti. Seveda bom pa predlagala tudi nekaj izboljšav. Torej, dejstvo je, da je Cankarjevo tekmovanje edino tekmovanje znanja materinščine strani Zavoda za šolstvo. Prvi izziv, s katerim se srečujemo mentorji, je ta, ker pač je potrebno učence motivirati za branje zahtevnejših besedil, torej ki na vseh ravneh presegajo ta spontani branni užitek in s tem razvijamo torej zmožnost kritičnega branja.
V 42 letih obstoja tega tekmovanja, torej je leto doživelo marsikatero spremembo, kritiko na račun izvedbe, tudi nekaj javnih polemik v zvezi z izborom knjig. Spomnim naj samo na Mokucovo, torej oči, ne, če se dobro spomnite, koliko prahu je dvignila ta knjiga. V osnovni šoli je 9 tekmovalnih skupin, torej prvo vzgojno izobraževalno obdobje so mehurčki, od 4. do 7. razreda, torej lahko učenci osvojijo največ bronasto priznanje in šele v 8. in 9. preidejo na območno in državno tekmovanje. Torej, te anomalije sem razdelila nekako na 3 segmente. Prvi segment je šolsko tekmovanje. Tukaj se zdi smiselna uvedba območnega in državnega tekmovanja tudi za tekmovalni skupini 6. in 7. razred. Zakaj? Torej, ta ideja je nastala iz tega, če primerjamo z matematičnim področjem, tam učenci 6. razreda dalje lahko na območni oziroma državni ravni tekmujejo kar na 6 tekmovanjih, na katerih seveda lahko osvojijo srebrno ali zlato priznanje, ne? Medtem ko tukaj šele v 8. in 9. S tem bi tudi nekako motivirali učence, pa tudi mentori bi imeli več možnosti za osvojitev najvišjih priznanj. No, največ nekakšnih pomanjkljivosti se je izoblikovalo oziroma izkazalo na območnem tekmovanju. Naj se najprej dotaknem kriterijev, ti so res podrobni za lažje vrednotenje, vendar pa kljub temu prihaja do večjih razhajanj med ocenjevalci. Leto sem imela to možnost, da sem bila članica komisije za ugovore na območnem tekmovanju, kjer smo torej, neki deklici, učenki, tekmovalki, torej vse 4 soglasno torej zvišale njen esej za 8 točk kot tekmovalke, mentorice. Torej, ali pa recimo primer učenca, ki je pred leti prav tako podal govor in so se mu točke zvišale, prišel je na državno tekmovanje in osvojil zlato priznanje. Če govor ne bi podal, torej bi ostal, torej samo ne bi niti prišel torej do državnega tekmovanja. Tukaj se na to postavi vprašanje, torej koliko tekmovalk oziroma tekmovalcev ostane pred vrati državnega tekmovanja, pa čeprav so si ga morda zaslužili. Ne, recimo, da sploh ne podajo tega ugovora, večina jih ne poda. Ne. Torej, dejstvo je, in tega se močno zavedam, da vrednotenje ne more biti tako objektivno kot pri matematičnih tekmovanjih. Vendar takšna točkovna razhajanja pa se mi prav tako zdijo nedopustna. Kot rešitev se zdi smiselna uvedba nekakšnih posebnih območnih skupin ocenjevalcev, podobno kot na državni ravni, tudi na območni ravni. Te skupine ocenjevalcev bi se za vrednotenje posebej izobrazile, pripravile in poenotile kriterije in bi, torej, mislim, da bi ne bi prihajalo do takih razhajanj. Ker pa se zavedamo tega, da je pomembno, da smo mentori tudi ocenjevalci in da imamo vpogled v spise in merila in se tako tudi seveda strokovno izpopolnjujemo, bi se torej ti ocenjevalci v teh skupinah na neko časovno obdobje menjavali. Ali bi bilo to na 1 leto ali na 2 leti, torej stvar dogovora, delo pa bi se moralo zagotovo posebej ovrednotiti. Torej se moralo posebej ovrednotiti. Kriteriji za vrednotenje, torej zadnja leta so podrobnejši za pomoč pri vrednotenju, vedno pa ne v skladu z navodili za pisanje. Kaj mislim s tem? Torej, tekmovalci imajo neka okvirna splošna navodila, v spis pa morajo vključiti podrobnosti, ki jih predvidi državna komisija. To pa je privedlo do nekakšnega matematičnega pripravljanja na spis, kar pomeni, da tekmovalci vedo, da brez knjiženega znanja, podatkov o avtorju, medbesedilnih navezav, ni točk, zato so to kar torej na nek mehanični način začeli vključevati v svoj spis. Ker vedo, da bo tak spis na koncu vrednoten z višjim številom točk, kot pa ti spis, ki bo izražal torej samo razumevanje besedila, osebni odziv, aktualnost, bogato besedišče in tako naprej. Kot rešitev torej vidim v tem, da je prav, da se zahteva tudi knjiženo znanje, absolutno, ampak morda bi bilo smiselno prevrednotenje točk. Naprimer, da bi kriterij osebnega odziva, torej da bi bil vrednoten z višjim številom točk, naprimer do 15 točk, knjiženo znanje pa do 5 točk. Sedaj je namreč 10-10, ne, se to poznate.
Dejstvo je, da mladi bralci, torej z doživljanjem, razumevanjem in vrednotenjem, torej vrednotenjem izkazujejo višjo zmožnost kritičnega branja književnosti, kot pa s poznavanjem samo podatkov o avtorju v književnem delu, z vključevanjem misli, spejnih zapisov in tako dalje. Torej, težava je torej v tem mehanskem načinu vključevanja omenjenih podatkov. S tem pa se odpira tudi vprašanje koherentnosti spisa, kar pa bi moralo biti eno najpomembnejših meril pri vrednotenju. Kot predlog izboljšave, torej predlagam morda uvedbo še kakšnega tekmovanja. Naprimer, torej, da bi se tekmovanje recimo slovenščina v šoli, ne, ki ga organizira slavistično društvo, da bi se torej v tem tvornem sodelovanju s slavističnim društvom, da bi se morda torej na državni ravni, pardon, slovenščina ima dolg jezik in književnost na filmu, da bi se v sodelovanju torej pretvorilo neko državno tekmovanje. Ali pa recimo tekmovanje znanja pravopisa, iz znanja poznavanja književnikov, književnih obdobij. Ali pa recimo prilagoditev tekmovanja v znanju jezika všeče za slovenščino, ki ravno tako poteka v okviru slavističnega društva in bi se naprimer lahko podeljevala Toporišičeva zlata priznanja. Torej, to je le predlog. Ne glede na vse anomalije, torej, ki so se nekako izkazale, pa mislim, da se moramo vsi zavedati dejstva, da z obravnavo književnih del vzgajamo mlade bralce, ki znajo včasih veliko bolje kot mi odrasli, torej nam nastaviti ogledalo, ne, in stopiti iz teh okvirjev. In glede na to, da je to edino tekmovanje, so vsi vpleteni, še toliko bolj želimo, da bi bilo uspešno in da do teh anomalij ne bi prihajalo. Tako, hvala za vašo pozornost. Tudi za zelo konkretne predloge, v katerih bomo tudi v času govorili. Zdaj pa na vrsti kolegica Saška. Lepo pozdravljeni. Jaz prihajam iz gimnazije Novo mesto. Pravzaprav bom Cankarjem tekmovanju še verjetno najmanj izkušen od vseh vas, ker sem mentorica še 4 leta. Ampak nekaj pomislekov oziroma pa kljub temu že imam. Ne? Skratka, na gimnaziji Novo mesto poteka Cankarjevo tekmovanje... Cankarjevo tekmovanje poteka v dveh skupinah. In sicer za prvi drugi letnik in za tretji četrti letnik. Z dijaki se začnemo pripravljati oktobra, in se sicer z njimi individualno oziroma če, pač po skupinah dobivamo med urami in skupaj beremo, debatiramo. Največ težav imajo pravzaprav z razumevanjem študijskega gradiva. To jim je najtežje, ne, še posebej zato, ker je več dijakov prihaja iz tretjega letnika, ki se v bistvu sodobno oziroma moderno književnostjo srečal šele konec tretjega letnika. Ne. Tako da radi berajo, radi prihajajo, imajo zanimive ideje. Pri četrtem letniku opažamo upad dijakov. Ko sem jim letos predstavljala knjige, ne, se pravi, že tudi so slišali 4, to zanje pomenilo 4. Ne, potem hodijo po strani, imajo, snake nimajo, hitro se bere. Potem smo ugotovili, da so še Cankarjeva pisma Aškrcu, pa Aškrčeve balade, to potem se kar malo praskajo, ampak pridejo. Ne, tisti nekaj jih pride, jih pa zgubimo zaradi mature, ne, se pravi druge prioritete se postavijo. Ne. Dobro, to pač je njihova odločitev. Ne. Pridejo pa radi, tisti, ki pridejo, mislim, tudi vemo, da gre tukaj tudi zato, da si bi radi pridobili srebrna priznanja, zlata priznanja, razmišljajo o štipendijah, razmišljajo o točkah, se pravi, vse to je v bistvu povedano s Cankarjevim tekmovanjem. Ne, ne samo ljubezen do književnosti, tudi prihodnost, opis na fakulteto, vse, ne, imajo, bom rekla, preračunano po domače. Ne, mislim, vse je pomembno.
ki jih uporabljate? Ja. No, zdaj, dve vprašanje, ki si jih postavljam, je pa, ki sem si jih postavila, je pa to, če se spomnite, se pravi, da sem imela v eno šolsko leto dijakinjo, ki je dosegla na šolskem območnem državam okrog 41 točk, vendar ni dobila nobenega priznanja. Je prišla ravno do ta do izvor, ni pa dobila nobenega priznanja. Potem pa smo debatirali s kolegicami in tudi s vami, če se spomnite po mailu, ste že verjetno pozabili, ne, da še dobro, ne, ker ima malo več trema zaradi tega, ker na strokovnih šolah pa dobijo lahko zlato priznanje, če narobe, ko sem povedala, ne popravite, za 35 točk. Aha, pa spomnite, kumulativno točki priznanje. Ja. Tako, se pravi, na tem zlatem priznanju pa, noč jaz nimam, se pravi, nič nimam proti, da ne bi na katerikoli šoli dobili priznanje, vsi morajo dobiti za napredek, za dosežek neko priznanje, nagrado, spodbudo. Vendar, jaz sem po poklicu profesorca francoščine tudi, ne, zato me to, se pravi, na državno tekmovanje iz francoščine lahko pride kdorkoli, se pravi samo, da ni materni govorec francoz. In je državno tekmovanje, kriteriji so enaki za vse. Ali jo znaš, ali jo ne znaš. Se pravi, nimamo kategorij. In prihajajo recimo dijaki, ki imajo 2 ure francoščine na teden in prihajajo dijaki, ki so že maturanti, stari več 18 let, imajo lahko celo 7 francoščine na teden. Ne? Niso v enakem položaju. Podobno pri športnikih, imamo športne tekmovanja, šolska močna državna. Imamo dijake, ki trenirajo šport, grejo na šolsko tekmovanje, imamo dijake, ki ne trenirajo neke discipline. Tistemu, ki ne trenira, ne damo nobene prednosti. Je tako, pač ali si hiter ali pa nisi. Ne? Zdaj, da ne bi jaz zdaj tako zgledala, da bi morali to vse ne vem kako, jaz bi predlagala, če bi se dalo, se pravi, širšo paleto priznanje, ali pa naj se napiše zlato priznanje v kategoriji strokovne poklicne šole, da vem, ne, se pravi zlato priznanje, zato ker mi nagradimo, se pravi zlatim priznanjem, esej za 35 točkami, esej, ki ima pa 43 točk, se pravi, je recimo vrhunski, pa ne dobi ničesar, lahko ravno izpade zaradi kvot. Potem vprašanje kvot. Zakaj si postavljamo kvote? Jaz tega ne razumem. Imamo generacije, veste učiteljica, imamo generacije, ki bomo imeli mogoče v 6 oddelkih, 4 letnikov, 5, bom rekla, nadpovprečnih dijakov, kar se tiče ustvarjanja tega. Imamo pa generacije, ki bomo imeli 20. Ne? Zakaj kvote? Ne? Ker kaj se potem dogaja? Jaz potem novačim po šoli, pa javite se na to tekmovanje, pridite pisat, naj vas bo 30, zato da bo ta osoba. A je to ravnost, ne? Svoji zato, da jih bo lahko šlo 10 let prej. To, ne, se pravi, to, zdaj, tako, imamo položaj srednješolskega učitelja, imamo pogled in bolj stališče dijaka in imamo seveda položaj vas, ki nas seveda morate malo zbrcati in preganjati, ne? Ampak dejstvo tako, to je naša ravnost, ne? Kam do fehtaru, pa javite se, prite nekaj na tisar. Ne? Tudi, če pač potem nimajo namera, zato da lahko tistih 10, ki pa bi šli, pride, če pride naprej. To je prva točka. Ne? Druga točka, pa to, ko se tudi ti da malo dotaknila, po kateri v bistvu mi slovenistke, to je meni pravi, da se pozna, da sem še francistka zraven, ne, ker francozi njihovo prvi dvoba na vse je ne in ne da, se odpirajo, in stavkajo, ne, delo ovrednotenje našega dela. Ne. Jaz se sprašujem, slovenistov, da ne bom prilična, je, koliko nas je v Sloveniji, ogromno. Ne. In vendar imam občutek, da vse, kar se nam naloži, vse vzamemo in naredimo tako, kaj pač mor, to je treba narediti. Ne. Se pravi, delo, metode za Cankarjevo tekmovanje. Jaz imam tudi vsako leto maturo, se pravi, lahko govorim za srednješolsko, vi me dopolnite z vašimi izkušnjami, je delno primerljivo s pripravami na maturo. Se pravi, tudi če imam enega dijaka za državno tekmovanje, moram z njim, se pravi, poglobljeno brati, debatirati, se pripravljati, seveda je manjše število ur, ne? Nimam jih 60, manjše število esejev, ampak in kam se nam zdaj to šteje,
s temi sodobnimi stebri, vse nam gre v doprinos ali pa tudi ne. Zdaj, koliko je doprinos? Spet, kot imamo različno po šolah, je tako 20 ur, 30 ur, koliko časa porabite za branje knjig? Recimo, za študijsko gradivo, za popravo eseja, dobro, se to se nam ne tišče, ampak hočem reči, ali to to? Ne? Se pravi, vse bo doprinos, zdaj ne vem, če vi poznate, kam bo doprinos, to je zdaj šolska, ne, naša pereča tema, ne, smo v stebri. Torej, tole bi mogoče, če se da kakšno rešitev najti, ali da bi se lahko poenotili glede tega doprinosa, ali bo to zdaj mogoče res skupina ocenjevalcev, ki bodo za to plačani, ali pa potem ne bo šlo doprinos. Skratka, kot sem napisala, ne, v idealnem svetu bi spremenila, ne vem kako, našla nek način za vrednotenje dela dijakov, se pravi, da ne bi bilo kvot, da bi bilo različne vrste priznanj in dosežkov in seveda delo učitelja mentorja, ne? Ker to je delo. Ne? To, seveda pa to delo jaz rada upravljam, jaz rada berem knjige, v veselje mi je, v izziv. Lani pa sem videla, da je mojster Margareta, ne? Sem zavzdihnila, kako bomo mi to z dijaki. Ampak potem v bistvu kar dijaki to nekako in spremajo in speljajo in tudi in aktualizirajo in so to čudoviti pogovori, pravzaprav neki pa seveda ne morajo biti, bom rekla, obrednotni dejansko. Tako da mogoče zaključila s tem, no, ker, da bo še čas prišlo debato. No. Ja, pa vam pa ne zgleda, da niste bila na glasi. Hvala lepa. Iz prakse, ki kar odpirajo nekaj smeri debate, ne? Po eni strani vprašanje glede trenutnega sistema Cankarjevega tekmovanja, kvote, ocenjevalci in tudi vrednotenje našega dela, mentorjev, kar je pa tudi zelo pomembno. Tudi vprašanje o smiselnosti uvedbe novih tekmovanj. Jaz sem vsekakor moram reči za to, da organiziramo še drugačna tekmovanja. V našem prostoru se nekako uveljavlja slovenščina ima dolg jezik, književnost na filmu. Na Dolenjskem moram reči sicer zelo, zelo počasi, vidim pa, da so na spletu objavljeni nagrajeni prispevki iz različnih koncev Slovenije. Tam tudi imajo priznanje za različne kategorije. Osnovna šola, mislim, da šesti, sedmi, potem osmi, deveti razred, potem poklicne šole, posebej srednje strokovne šole, prvi in drugi letnik gimnazije, tretji in četrti letnik gimnazije. Zapravi, da je zelo jasno, v kateri kategoriji je bil nagrajen. Res pa je, da dobi samo ena skupina iz kategorije nagraža. Potem ideja o Toporišičevih zlatih priznanjih se meni zdi odlična nadgradnja Všečka za slovenščino, ki smo ga lansko leto začeli uvajati za odrasle govorce slovenščine in smo imeli leto 14. septembra tudi prvo vseslovensko tekmovanje. Udeležilo se jih je, mislim, da okoli 18 in 20 udeležencev, tekmovalcev z regijskih tekmovanj. In ideja je odlična, ki vznemirja ljudi, jih spodbuja razmisle po jeziku. Recimo eno tako jezikovno tekmovanje za osnovno šolce in srednje šolce bi bilo tudi zelo koristno. Se pravi, na eni strani Cankarjevo priznanje za tiste najboljše bralce, potem slovenščina ima dolg jezik za tiste, ki so medijsko malo močnejši in tisti, ki jim je pri srcu bolj jezik, pravopis, jezikovno priznanje. Toliko. Če tako samo, mi imamo na šoli dve leti zapored, obeležujemo dan materinščine s tekmovanjem iz pravopisa. Za vse.
od 1. do 4. letnika enako tekmovanje za vse dijake. 120 se nam jih prijavi vsako leto. Dobro, če je ob dveh, potem 50 gre stran, recimo ostane 70, ker je to že konc Boga, ampak recimo, to je visoka številka. In podelimo potem tudi prvim trem, določimo si, ne vem, do 10 napak ali pa do 5 napak so nagrade, dobijo nagrada ali kakšno petico pri slovenščini, to napak odvisno od testa in radi pridejo. In lani je zmagala ena dijakinja iz športnega oddelka, ne? Športniki veljajo, nek imamo nek predsodek, da pač so slabši, ampak v bistvu ni res. Ne? Skratka, in zelo radi pridejo in potem si gledajo v umu, kako si, ne znaš tega, ne znaš unga. Z vsem pa delamo ta test v razredu. In radi delajo. Pravopis. Velika začetnica, ločila, prevzete besede, nič drugega. In pričakujemo, da bodo zmagali četrti in tretji letniki. Ne? Ker načeloma bi morali biti pa že smo tako. Bi pa moralo biti takšno tekmovanje seveda na s podporo Zavoda za šolstvo verjetno in Slavističnega društva Slovenije, ki se je tako umaknilo z Cankarjevega tekmovanja zaradi ne vem, nekih verjetno finančnih razlogov, ne, delenjo, ali kaj je tako mogoče še, prosim. Jaz bi samo da tam najprej navezala na vas, ki pravite, da novačite tekmovalce, tudi jaz jih 33 let učim in tista tabela, ki ste prej predstavili, kako se povišuje število bralcev, moram povedati, da vsaj iz moje šole in kolegice, tudi ne samo na račun njihove, ampak ravno zaradi tega, ker če imam samo 3 tekmovalce, pa 8. razredu, potem veste, kako se lahko naprej uvršijo. Tudi jaz jih tako, brez kakršnekoli prisile ali s tem, da ne bi imel, ker se je to pri matematiki že pred leti dogajalo, če ne boš šel na Vegovo, ne boš imel 5, tega ni pri nas pri slovnosti. Ampak vendarle, ja, ne še, morda je tudi, to je, ja, se pridružujem temu, da tudi tako poskušal spodbujati, bom zdaj rekla malo z negativno neko motivacijo, da rečem, in se tudi včasih zgodi, da nekdo, ki morda na začetku ni mislil, ni redno niti hodil na priprave ali na te pogovore, pa je bil zelo uspešen. In potem sem s takim še bolj zadovoljna, ker sem rekla, poglej koliko, ali pa tudi sama nase, da sem ga malo. To je prva stvar. Druga stvar, predlog za to skupno popravljanje. Pred leti, tisti, ki smo toliko let, smo to imeli in to je bila zelo dobra stvar. Dobili smo se skupaj, torej ocenjevalci, iz različnih šol. Prišli smo zjutraj, pogledali smo si vse tiste kriterije za vrednotenje, skupna izhodišča, takoj smo se odločili, kdo bo tretji ocenjevalec. 2 ocenjevalca po žrebu različne šole smo v istem prostoru popravljali. Jaz 5, on 5, zamenjamo neodvisno, potem smo pa primerjali točke, tam, kjer je bilo odstopanje 5 in več, se je preneslo v sosednji prostor k tretjemu ocenjevalcu. To je bilo sicer kar nekaj urno delo, skupna izhodišča. Poznamo se te primere, ki so bili navedeni. 12 točk je šlo tam za razliko in je fant prišel na državno. Potem imamo mi tudi za sabo starše. Slišimo na tej šoli, ali tudi starši konkretno rečejo, ali boste vi kot mentorica dali kakšen ugovor? Na sosednjih šolah se je celo pojavilo, da starši dajo ugovor, ker že kot, mislim, predlog, oblikujejo. Poglejte, čist reali, vam povem. Starši? Ne, ni to rekla kazala. Ne, starši nimajo vloge pri tem. Lahko oni rečejo, dejte kolegi, pogledamo. Je mama vse pripravila in kako lahko mentorica reče, da ne bo podpisala, o tem govorim. In je podpisala in mentorica dala naprej, ker je bil res. Koliko je lepno, redno pa koliko? Vem, no, povem samo primere, ne. In to je bilo res, bom rekla, najbolj tako etično in nesporno. Tudi zdaj popravljamo v panik, smo celo iz različnega kraja, ne. In se tudi dobimo in usklajujemo.
ampak še vedno pride do teh anomalij. Da lahko 12 točk pri takih kriterijih pride do razlik, se mi zdi res nedopustno, nemogoče. Ne? In če bi se samo še navezali naprej, polemike tudi o tem, katere vrste tekmovanj bi še dodali, pred leti sem se deležila, je bil en pogovor, ali bi prigovorni nastopi, ali bi bil pravopis, tudi o tem se je že govorilo, ker oprostite, na matematičnem tekmovanju ima že prvo in drugo šolec 7 vrst tekmovanj. In letos pri nas nikako nismo mogli učiteljice prvega razreda, kljub dobrim izhodiščem in jaz se zahvaljujem, ker so vsako leto navodila in knjige in vse, to je res izpopolnjeno, ampak kolegice so rekle, dve povedi mi napiše, dobi priznanje, 27 povedi napiše priznanje. Pa smo tudi to poskušali preseči, dajmo tem lajše tako, kot je bilo priporočeno, spodbujati, da vsi dobijo. Pa lahko znotraj šol, kot je bil tudi ten primer, sami naredimo še eno razvrstitev za tistega. Potem naprej ure. Jaz imam 35 ur samo neposrednega dela z učenci za 6. in 7. razred. Imam veliko skupino učencev in imamo probleme z urniki. Izbirni predmeti, tako to vsi poznamo realnost in jaz imam 2x na teden. Plačanih 35 ur, naredinih 50, 55, 60. Samo prvič sem si beležila, koliko sem do zdaj, eno uro sem imela neposrednega dela z učenci, koliko sem upravila s študijem z vsem, 19 ur. Ko smo se bo mamo, ravnateljico, ki nas zelo spodbuja, ampak vseeno, odgovor, tudi priporočilo statističnega društva, kako bi se še učitelja drugače, ker toliko, potem imam jaz še toliko spisov za popraviti. Jaz imam recimo 42 tekmovalcev. Če sem 3x, 4x zavrtim, si lahko vsi predstavljamo. Je bil odgovor, težko bomo to, da bi vam več ur šteli, ker imate že tako slavisti eno uro manj v obvezi in smo že tukaj, bom rekla, nagrajeni. Ne? Ampak ni bilo tako zelo namerno rečeno. Zelo sem pa vesela, da so knjige tako zgodne, ker prejšnja leta, septembra, konec, sredi septembra smo komaj izvedeli za odsek, mislim, prejšnji nazaj, za katero knjigo. Potem še to dejstvo, ki ni zanimljivo. Knjige so učenci, tekmovalci kupovali. Več kot 50% učencev v osnovni šoli je tisto knjigo kupilo. Zdaj je ne kupi niti eden, pa smo mestna šola. V knjižnici pa vemo, koliko gradiva se lahko. Tudi to je en tak dodatek. Ne? Ampak jaz mislim, da vsi mi, ker smo res slabisti, mislim, da lahko rečemo, nikoli ne gledaš ne ure, nikoli v dobro učenca, ampak nekaj teh manjših popravkov morda bi bilo pa s tistimi vsemi predlogi se strinjam. Hvala, jaz bi dodala kot knjižničar, ker sem bila pripravljavka slovenistka in poučevala slovenščino, da so te knjige, potem ko jih moraš 10-15 nabaviti, velik finančni zalogaj. In moraš precej kalkulirati, da ta finančni zalogaj zmoreš. In če se gre za slovenščino, ki je državni, materni in tako naprej jezik, bi mogoče tu lahko tudi država še te posebej solidarnostno pripomogla ali subvenciji pri izdajanju ali pa šoli pri nakupu. No, tukaj bi dodala letos, ne, saj za 6-7 tega problema ne bo, ker zaradi projekta Rastem s knjigo, to sem izdela tako dobro. To je super šitev. Tako ne bo, da ta knjiga, ali pa tudi za 8-9, torej kit na plaži, da imajo tudi torej ta generacija, ki je zelo sedmo, tako da jo vsi imajo. Tako za ta rešitev se mi zdi zelo dobrodošla. Tudi si stav ta izbor, so vsi cen to, ker so tako imeli tudi kot domače hrane moje življenje. Letos je res, včasih je pa problem s časih s knjigami tudi. Glede na to, da nas bo po moje vrn vrni, ne, če se pokaš par minut. Ostanemo isto. Ja, tako zamenjamo. Jaz bi predlagal eno stvar. Zelo dobro bi bilo, slavistično društvo ima neko avtoriteto in težo za gotovo v javnosti, tudi vizavi zavoda, in bi bilo dobro te glavne predloge oblikovati in jih poslati. Kolegi Logaju na zavod in seveda še komu. Zdaj, kar se mene tiče, od teh predlogov, ki sem jih slišal, se mi zdi nekaj prav izvrstnih, zlasti pa v zvezi s 6-7 razredom, da bi lahko povedali po logiki matematike tudi na regijsko in državno in omogočili otrokom že tu, da dobijo srebrno oziroma zlato priznanje.
to je gotovo možno narediti. Glede popravljanja, to imate čisto prav. Jaz sem tudi članek v jeziku in slovenstvu o tem objavil, kaj je problem regijskega tekmovanja. Problem je seveda količina tekmovalcev na regijski ravni, 3000 otrok ni mogoče popraviti, njihovih spisov z eno komisijo, ne? Razen če ta komisija nima 200 članov, kje bi pa to hkrati popravljali, to je nemogoče. Ta model, ki ste ga pa razlagali, pa nekateri že uporabljajo. S tem, da smo se mi lani v Celovcu o tem pogovarjali s kolegi slovenisti, ali bi mi to kar predpisali za vse regije, da se recimo to popravlja na zavodu za šolstvo, razpocenajo in to. Ja, jaz sem za to, samo nekateri pravijo, ne, veste, pol mi se moramo pa voziti, to moramo biti. Tako da mi priporočamo, Slovengradec to dela že od pamti veka, so mi rekli, da Renka in ostali, ni nobenega razloga, da vi ne rečete, namesto da nosim spise domov, pa si jih menjamo, vse dobimo eno soboto zjutraj, 3-4 ure in evo, je to to. Ne? Lahko to naredimo na ravni počužilja. Jaz sem prvi zato, da, ker vem, ampak gledajte, mimo grede, 12 toč gor dol, to se dogaja tudi pri NTZ-jih in pri maturi. Tako da vsaka ocenjevanje nalog odprtega tipa, pa ne samo nalog odprtega tipa, pri nalogah objektivnega tipa so razlike do ocenjevalcev. Pri spisu, to je že pred leti bilo, so ga oceni od 1 do 5, isti spis. Ne? Tako da, mislim, del te preprosto napake ali pa subjektivnosti, včasih tudi strokovnega površnosti, vse to nam mora biti drugega, to je del sistema. Ne? Pa ne nekaj res citira, vsako ocenjevanje vojne, vsaki vojni nekaj pade po nedolžnem. Ne? Kolikor se to cinično sliši. To je tako. Ne? Jaz sem bil profesora matematike v srednji šoli, ki je ugotovil, da jaz znam slovenščino zelo dobro in da dobro govorim angleško in torej ne morem biti prelitena za matematiko in sem lahko spisal test brez napak in dobil največ 3. Kaj se da se mora več zgoditi, ne? Ob staržih in ostalih. Torej da, to bi lahko bilo priporočilo, da na enotah delamo tako, kot je treba. Zdaj, kar se pa tiče tega tretje stvari, moram reči, da sem se veliko pogovarjal z ravnatelji o tem in s Pečanom in še s kom, da bi slovenistom vendarle nekoliko še dodatnih koncesij dali za to, kar delajo z VCT, ker pač ni čisto isto. Vse je pol matematike takoj skočilo, da oni tudi in ne vem kaj še vse. No, dejte napisati to kot priporočilo, da jaz lahko s tem maham potem pred nosom ravnateljem na kakšnem srečanju, da tudi slavistično društvo podpira, da je priprava na tekmovanje nekaj drugega, kot pri matematiki, treba knjige preštudirati, priporočila preštudirati in to je, po moje, bistvena stvar. Kar se tiče pa teh tekmovanj, se jaz prvi za to, da se širi, ampak potem pa bomo pa res mogli slavistično društvo prositi, da nam tukaj pa strokovno močno priskoči na pomoč, ker trenutna državna komisija, da bi delala še dodatna tekmovanja, recimo iz slovnice, po moje to ni možno, nas je moje punce delajo vse volontersko, pa seveda jaz tudi, ne? In res ste že zbrati besedila, napisati naloge, kriterije, priporočila, to mi so majhne stvari, pa še one tudi učili. Ja, mogoče, ker moramo res zaključiti. V glavnem se strinjam s tem, da mora biti večja povezanost slovenističnega društva in zavoda za šolstvo nujno, tudi območni zavodi za šolstvo se morajo bolj angažirati, ker čutimo, da se ne dovolj, da se nam ne približujejo. Tako da to je eno, imamo samo pa dve roki še videli, tukaj le gospa, pa tam kolega, prosim, kratka krivi. Jaz bom zelo kratka, jaz poučujem v Trstu, sem z Amerika. In zato si lahko mislite, kako je tudi veliko težje naše dijake motivirati za tako tekmovanje. Zatem se je veliko dela, naj povem do tiho, ko poslušam kolegice, ki rečejo, pa nam priznajo pa toliko ur, pa toliko, nam ne priznajo ničesar. Tako da, tisti, ki delamo v zamejstvu za tako tekmovanje, delamo zares iz prepričanosti, iz želje potem, da bi dvignili znanje slovenščine in to čisto popolnoma za to. Tako. Samo, da slišijo, da ne mislijo, da so edini, žrtovani, ne vem kaj. Tudi pri nas, tudi mi uporabljamo veliko ur, porabimo res veliko truda, tudi da jih sploh spravimo na eno dostojno raven jezikovno. In vse to iz ljubezni do materinščine. Tako. Hvala, lahko jo rečemo hvala za to delo. In tudi dobri spisi so, ker nekaj sem jih pravil v prejšnji tudi. Še? Ja, ja. Hvala, ja. Še? Primer, Gorčki. Ja. Tam je pa v pravilniku zapisano, da dobijo vsi, ki se deležijo tekmovanja. Ja. Jaz imam pa zdaj težave, ker vnašam v server podatke,
prihajajo za nič točkami, ne preberejo knjige in potrdila je treba izdati. Ja, to sem jaz napisal natančno že večkrat v splošnih navodilih. Za mehurčke imate dve možnosti. Ena je ta, da imamo isto logiko od bronasta tekmovanja, rečemo, da je tretjina, polovica, se vseeno koliko otrok dobi, tistih se udeležila glede na rezultat. To, ali pa rečemo, priprava, zlasti v prvem razredu, tudi v drugem še, na Cankarjevo tekmovanje je sama po sebi tako zahtevna, da si že zato in iz motivacijskih razlogov vsi otroci zaslužijo priznanje. Zdaj pa je tukaj ključno, mislim, poslušajte, Cankarjevo tekmovanje ni mogoče izvajati brez trdne zaveze med komisijo, med mentori, ki to delajo, in šole, in šolami oziroma vami mentori v praksi, ki to izvajajo. Se pravi, če šola razmišlja na ta način, bom prijavila pa zdaj vse prvošolce, ne glede na to, znajo pisati ali ne, zato dobijo priznanje, sami sebi delajo v bistvu slabo uslugo. Mi od mentorjev Mehurčkov, jaz sem to mojim razrednim učiteljem stojno enkrat povedal, pričakujemo, da odgovorno oddelajo delo, tokrat pa tudi vi zavi staršev, dajte prijaviti mojega draga gospa, vaš prvošolec ne zna pisati, imel sem ideje, da bi potem vam risali, se to je tekmovanje iz slovenščine, oni bojo pisali, pika, amen, velih interesiran in to, tudi pri slovenščine ima dolg jezik, imam s tem težave, kaj v resnici mi ocenjujemo, slovenistično ali kakšna druga znanja, ampak to dajmo oklepanje, to zdaj ne debata, se Cankarjevo, torej, mi pričakujemo, da bodo učitelji prvega triletja identificirali bolj zmožne ali pa nadarjene, če hočete, otroke, 20% do 30% največjih v prvem razredu, ker 30% prvošolcev vstopa v pismenjenih v proces, ki lahko tekmujejo. Ja? Zdaj, in zato dobijo vsi priznanje. To šoli ne onemogoča, da sama ne naredim. V redu, mi bomo pa še najboljše nagradili. Se pa razmišljajo v komisiji zdaj, da bi vseeno vzpostavili tu nek filter, če ima nekdo nič točk, da bi ga vrgli iz sistema. Zdaj, kje pa postavljajo, ne je pa problem. Zato imam tudi težave s tem, ali lahko spis za 30 točkami dobi priznanje, zlato, s 45 pa ne. A jeste narediti sistem za Cankarjevo tekmovanje, ki bi v isti milim poslali gimnazice v četrtem letniku in poklicne vajence ali pa dijaka, kako koli že rečemo, ide mogoč. Oni ne merijo, to stvari morali bi potem narediti ali v Moskve, potem bi morali narediti ali skupne tematske sklope, če bi dal gimnazicu živalsko farmo v četrtem letniku, je to glupasto, je prelahko, nimaš kaj narediti za njih. To bi se rešilo s priznanji, ne? Ja, pa se oni vejo, ne? Poglejte, poklicno priznanje dobil zlato priznanje. Se ve, da bi mi kategorizirali, on je znotraj svoje kategorije dobil priznanje. Se podobno, ti ne moreš 8. in 9. šolca primerjati. Ampak to se nikjer ne vidi na priznanju, da je on pohmaval na poklicni razli. Zakaj bi se? Zakaj bi se bi govoril? Srednja frizerska šola Ljubljana. Aha, aha. Ja. Kje so če v poklicni šoli frizerke pripravljam že 15 let? In to je, in bomo mi njim dajali zdaj knjigo za lahkomiselne ljudi, to nima nobenega smisla. Čim pa pripoznate, da so otroci različni, že v 8. in 9. razredu se drugače to vrednoti, se tam zajema, ker pač računamo, da je eno leto več tekmovanja, eno leto tudi več zmožnosti, potem je jasno, vi, ta in ta, 9. razred, osnovna šola Črnomelj, dobil zlato priznanje. Se vidi. Še tam ne. Problem vidim tudi v točkovanju. Enako število točk je namenjeno gimnazijcem in strokovnim šolam. In ko mi te točke delamo, in otroci vidijo, da je 30 točk, če tudi je dosegel priznanje, je prizadet in užaljen in je degradiran in je ponižan. In ta sistem se mi zdi, da ni najboljši, ker oni tudi vidijo med seboj na te točke. In se jim zdi, za nas so imenitni in zelo dobro vladajo, ampak sistem je tako narejen, da je po številu točk samo razdelitev. Gimnazijci lahko doseže 50, hipotetično, ne? In je zato zlato priznanje, medtem ko srednja strokovna šola pa je zlato priznanje že tudi za 30, ampak v številu ur, v predznanju, ne, je pa velikanska razlika in so žalostni in so prizadeti. Potem jim samo razložite to, kar sem že večkrat tudi jaz v javnosti povedal. Torej, govoriti, da je, kako bi rekel, surov seštevek točk dober ali slab rezultat, je znamenje nepismenosti na področju teorije ocenjevanja, že pri učiteljih. To je približno, koliko bi vas jaz vprašal, odkupil sem nov avto za 10 000 evrov, sem dal veliko ali malo.
Najprej me bo vprašali, kje je avto, kako je star, kako pa tako naprej, ne več faktorjev je. Tako da, lahko, če nekdo iz prvega letnika strokovne šole doseže na državnem tekmovanju 25 točk, je to izvrsten rezultat, še posebej, ker velja isto merilo zam in za gimnazijca. Tako je treba info je pojasniti, in bo je razumeli. A ja, čisto z drugimi merili? Ne, merila ne točki, lahko jedna, ne. Samo spisi, da niso skupaj. Vse te, ko so spisi premešali, pa dobiš ti gimnazijca in srednjo strokovno šolo, da je razlika, mora. Če je. Zdražen, da bi razlika. Tle je potem možnosti za samo, ena možnost je, da ohranimo sedanji sistem, prvi, drugi letnik s srednjo šolo in gimnazij. Po skupnih pripravah, po skupnih merilih, vendar z različnim potem na koncu reagiranje, ker tam se pa razlikuje, ne? Torej ni prvi gimnazija, ni prva strokovna šola, to je jasno. Ali pa da naredimo še dodatne tekmovalne skupine. To si jaz dokon narediti. Iz čisto preprostega razloga, ker potem nekdo, ki uči hkrati dveh programih, bo mogel zdaj se na dvoje pripravljati, to mi je nenavadno. Samo še, aha. Če nas še vrnem meče, da bi morda še jaz več vendo predstavil, no, če ste še konkretni predlog, kolegica Gačnikova je lepo povedala o dilemi, ki se pojavljajo očitno že v 8. in 9. razredu, da na koherenco spisal predvsej vpliva dejstvo, da otroci pogledajo vedo, kaj je treba navajati podatke o avtomobilu, dedu in nazadnje in tako naprej, ali ne. Zdaj, čeprav vrednost teh podatkov sicer ni posebno visoka, včasih se da 5 točk v tistem podrobnem razrezu ali pa 4, vidim tudi jaz na gimnazijski ravni, da tlačijo te podatke včasih zelo nasilno. In bi, tule bi pa jaz potegnil sporednico z maturo oziroma ustnim delom mature, predlagal, da bi se izrecno, kadar se to pričakuje in se bo to tudi pojavilo, v ocenjevalnem obrazcu, ki včasih tega na modilih ni. V ocenjevalnem obrazcu se pa neče, v tem vrič pa se tega na modilih ni in ni niti v ocenjevalnem obrazcu. Da se to izrecno naredi v ocenjevalnem obrazcu, ali se bo preizkušala in da mi lahko otrokom zagotovimo, kar piše v navodilih in če to tire v navodilih, potem pišite. Če tega ni v navodilih, potem ne, bo lahko izkušala. Ne, to ne bo nikoli. Dokler bom jaz vodil tekmovanje na tak način, da bomo delali svetskih naslovov po metodi slovenske mature, ki je v bistvu razčlenjena vprašanja, kaj moš narediti. V splošnih navodilih imate vsa leta, da je književno znanje del njegovega odziva na na branjo nalogo. Kar pomeni, on mora sam presoditi, kateri podatki so relevantni za rešitev branjo naloge in kateri ne. In to odgovarja tudi na vprašanje koherentnosti. Če ima on tako branjo nalogo, da mora več črpati iz konteksta za rešitev branjo naloge, potem so ti podatki upravičeni. Sicer je pa itak dvojno kaznovan. Prvič, kot ste sami rekli, ne bo dobil več kot 5 točk. 10 je namreč tudi približno 50-50, ne? On mora tudi rabiti ustrezna pojmovanja, kar mu pri recimo slovenski maturi in treba, ne? Niti pikcel tega ni kontekstualizacije. On itak tudi dvojno kaznovan, ker je 3/4 spisa na polno z podatki in bo dobil za vse to, kaj, kolik, ajde še za pravopis, 20 točk. Ne dobil nobenega priznanja, še srebrnega, ne? Tako da mentorska vloga je ta, da reče, poglej, če boš imel tak problem, potem pa te reči vključi podobno. Ne? Nikoli se pa v navodila ne daje vsega, kar se ocenjuje. Ker se ne bi mogli tudi pisati, piši s pisanimi črkami in v slovenščini. In jasno pa je, če bi nekdo napišel v angleščini, tam kaj da odgovarjamo z veliko točka, ne da? In ne vem, mi to bomo zaključili. Naj za zaključek povem, da sem zelo vesela, da smo v Cankarjevem letu posvetili tole okroglo mizo pa pogovor prav Cankarjevemu tekmovanju. Želim vam veliko uspeha pri delu s učenci oziroma dijaki. Boš pa napisala te? Napisala bom povzetek razprave in bo to objavljeno nekje, ne? Upam pa, da nas bo Zavod za šolstvo poslušal in sprejel kakšnega od predlogov. Hvala lepa in predajam prostor naslednji. Thank you.
Ja, ja. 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 Ja, ja.